Rosna leta je brezskrbno preživela na deželi. Jaz sem čisti razbojnik. In se preselila v mesto. Nikakor me niso otroci sprejeli, mestni otroci. Grozni spomini so. Vsako jutro sem bruhala, preden sem šla v prvi razred. Res grozno je bilo. Glasba je prišla spontano in jo v 20-ih izstrelila med zvezde. A tudi slava ni prinesla sreče. Tako da na odru je bila nasmejana, vesela Natalija, zasebno pa je bila precej žalostna. No? In sem potem šla k zdravnici, ker v nekem trenutku mi je odpovedalo telo, sem se zbudila in sploh nisem mogla premakniti rok, nog, ničesar. Me napotila k psihiatrini, jaz sem se strinjala. Meni so svetovali, Natalija, ne omenjaj tega, ne govori, ne izpostavljaj to, ker to se dostikrat potem v medijih lahko zlorabi oziroma na čisto drugačne načine izkorišča. Pa mi je v bistvu vseeno, ker je to bila ena izmed najboljših odločitev v mojem življenju. Po večletnem premoru se na glasbene odre vrača. Zrela, srečna, mama dveh čudovitih fantov in ljubljena. To so pa stvari, vedno sem bila v življenju tu za druge, za to, da razveselim svojo družino ali pa moji sinovi, mož, družina, najožji, to so tisti, ki se ne vem, zakaj se zdaj smerim tu, ampak to je lepa tema, ampak v bistvu sem si precejšen del mojega življenja želela to, starša sta se ločila. Natalija Verboten, iskreno. Pozdravljeni, sem Natalija Verboten. Ta četrtek ob 9. zvečer vas vabim v najino družbo z Majo, kjer se bova iskreno pogovarjali o življenju. Če vas zanima, vabljeni.